Gasilci so med bolje plačanimi skupinami, odgovarja ministrica za javno upravo. Protestni shod je zaradi pirotehnike predčasno zapustila. Obrambni minister pa takšno ravnanje gasilcev me žalosti. Protest je legitimna pravica vsakega sindikata, vendar ne na tak način. Tako sta se na protest gasilcev kasneje odzvala obrambni minister in ministrica za javno upravo. Zahteve gasilcev so po njuni oceni nerazumne, ker njihove plače v primerjavi s podobnimi delovnimi mesti v javnem sektorju niso med najnižjimi. Dodatna zvišanja pa bi podrla razmerja z drugimi poklicnimi skupinami. Marko Gregorc. Ministra sta pred kamere stopila vidno pod vtisom protesta. Za današnji protest poklicnih gasilcev osebno težko najdem neko razumevanje. Eden izmed govornikov je nenazadnje zaključil tudi v stilu: vemo, kje živite, pridemo tudi na dom. Gasilci pa da so očitno prekoračili dovoljenja, ki so jih imeli za shod. Tudi dovoljenje za protestni shod ni predvidevalo zažiganje zadev in to so bili gasilci tudi včeraj že opozorjeni strani policije. Ne nazadnje, v bližini je tudi šola in uporaba pirotehnike na tak način zagotovo ni primerna. Policija je ministrici udeležbo na protestu odsvetovala in jo ob razgretih razmirah s protesta tudi odpeljala. Preprosto, policisti so prišli do mene, ker so ocenili, da resnično ni več dovolj varno. Pred incidentom se je s protestniki srečala predsednica državnega zbora. Hvala vam, jaz vas spoštujem globoko. Mojo podporo imate. Do konca protesta pa je med gasilci ustrajal koalicijski poslanec Miha Kordiš. In gasilcem želim, da se v teh pogajanjih čim bolje postavijo in da si zagotovijo čim boljše plačne pogoje. A da imajo gasilci znotraj plačnega sistema že dovolj visoke plače, je prepričana glavna vladna pogajalka. Pogledamo tako vzgojitele, tako pomočnice vzgojiteljic, pogledamo policiste, vojake in jih primerjamo z poklicnimi gasilci. Ugotovimo, da te plače niso med najnižjimi. Gasilec s srednješolsko izobrazbo se med naštetimi uvršča natanko na drugo mesto. Dobrih 170 evrov za vojakom, dobrih 400 evrov nad policistom in skoraj 900 evrov nad pomočnicami vzgojiteljic. In mislim, da če bomo želeli pripeljati reformo do pričakovanega cilja, torej da pravično naslovimo vse poklicne skupine v javnem sektorju, se bomo morali začeti pogovarjati na podlagi podatkov in ne na ulici, kar smo danes bili priča temu. Na vladi zato upajo na obnovitev kulturnega dialoga. Kar se tiče krovnih pogajanj, so se ta začela in sindikat carinikov se je vzdržal na daljnih aktivnosti, sindikat gasilcev se je odločil drugače. Zato protest gasilcev, bolj kot utemeljeno dejanje, na vladi vidijo kot folkloro.